Anton Žlogar, verjetno Granat priokus po tej tekmi zbravil nekako pri izidu 1-1 se je zdelo, da je Mura prevzela kontrolo, na to pa tista 11 metrov, kak je ponovno presekala vašo ekipo. Ja, mislim, da v celi tekmi smo imeli dvakrat soliden odigran en polčas, pol polčasa, ne celega. In trenutke, ko smo bili, bom rekel, anemični in neorganizirani, dejstvo je, da v treh dneh dve tako težki tekmi pač ekipa težko v tem trenutku zdrži z nekim tempom, da je sigurno v trenutkih, ko gre v težave, psihološko je na dnu, se ne prevzema odgovornost in ni druge kot to, da je treba čim bolj strniti vrste in če 4 dni je nova tekma, se pripraviti in zdaj gledati naprej. Težave, ki jih imamo, sam se jih pač zavedam, tako da treba je delati in treba je normalno začeti osvajati točke. Je morda Mura danes vseeno, če gledamo pozitivno, dobila tudi neko širino, tako kot Trel, ki Ziridi sta recimo oba dobro vstopila? Ja, mi pač glede na tempo tekem, ki je, ne moremo drugače vračati igralce, ki se vračajo po poškodbi, kot da jim dajemo ustrezno minutažo v prvenstvo. Dosti igralcev, ki je bilo 3-4 tedne odsotnih, zdaj v procesu treninga se vračajo. Igralec pa potrebuje tekme za doseči nek nivo forme in za doseči nivo forme, glede na to, da ni časa za prijateljske tekme, jih moramo pač poskušati v prvenstvu vračati. Tako da na določene trenutki so bili v drugem polčasu dobri, je pa res, da čim smo preveč odprti, s preveč napadalno usmerjenimi nogometaši, trpimo potem v fazi branjenja in Bravo se je potem dobro na koncu priigral kar ene tri lepe priložnosti. Smo bili pač vsi gor, nekatere odločitve v zadnjem pasu so bile škoda malo slabše, ampak vseeno z tega smo naredili to eno šanso, prečko smo me zadeli, tako da nič, treba delati naprej, izhajati iz dobrih stvari. Kako zdaj fante dvigniti do tekme z Rogaško, ki je ponovno verjetno taka fajterska? V tej ligi je vsaka tekma fajterska in osnova sploh, da lahko igraš in konkuriraš, je, da si tudi ti, bom rekel, fajterski. Zdaj, nič, mi se moramo sigurno najprej dobro regenerirati in potem naprej pripraviti za to tekmo v Rogaški, ki bo sigurno težka in izbrati, bom rekel, imeti tudi malo potem sreče pri izboru igralcev, ampak jaz mislim, da ko bojo s časoma se vračali tudi tej poškodovani igralci, da bomo lahko imeli ene 5 zadostnih menjav, ki nam bojo pomagali pri držanju kvalitete v igri.